Biznis kafe bi priporočila vsem podjetnikom in podjetnicam, ki si želijo preživeti eno super popoldne v dobri družbi. Je ene vrste druženje, predajanje enih primerov dobrih praks pa kakšnih finih tipsov. Da se povezujemo, mrežimo, delimo sanje. Res je to en dogodek, ki ti da ful lepe izkušnje in jaz sem ful počaščena oziroma midva, da sva lahko že drugič tukaj in upava, da bo takih dogodkov čim več. Ali si podjetnik, ali si v bistvu pač neki influencer, kakorkoli pač se lahko povežeš, lahko v bistvu pač priješ do kakšne ideje, en drugom mečkem pomagamo, kar je po moje tudi bistveno. Ker daje veliko motivacije, veliko entuzijazma, predvsem veliko dobrih praks, izkušenj podjetnikov. Svi se ponekad v poduzetništvu osjećamo sami i neshvaćeni i zato je jako bitno da se okružimo sa ljudima koji će nas podržati, pogotovo kad imamo neku ludu ideju i koji će nam pokazati svojim primjerom da svi prolazimo kroz isto. Tukaj spoznamo ljudi, ki su se soočali s istimi težavami, s katerimi se podjetnik sooča na svoji poti. Izkušnje, ki si jih delimo, so zagotovo prihranijo mogoče kakšen korak, pa se podružiti z ljudmi, ki imajo podobne izzive pred sabo. Pa je ljude, nema važnje. Ipak sve ove poslove, znači biznise, poduzetništvo, to su ljudi. To nisu brendovi, iza njih stoje ljudi i najvažnije je da se ljudi druže i spajaju. Takvi dogodki su, bom rekao, narekovaj, tista sreća, kjer lahko srećaš ljudi, ki ti pomagajo, pa jih prej nisi poznal. Se mi zdi, da v zadnjem času smo preveč na mailih, preveč na telefonih, preveč vse delamo opisno in koliko se lahko z nekom direktno pogovarjaš, pa kaj deliš, kaj novega zveš, je zlata vredna. Priporočam Biznis kafe vsem, ki se podajajo na svojo pot, vsem, ki so že na tej poslovni poti in vsem tistim, ki vedno iščejo novo.